Lepo pozdravljene, cenjene gledalke in spoštovani gledalci. Od nekdaj je veljalo, da se Idričani odseljujejo v Ljubljano. V novi knjigi z naslovom Nad obzorji pa se družina iz Šiške v Ljubljani že na začetku romana najprej preseli v Idrijo. V studiju pozdravljam avtorico romana Nad obzorjem, Matejo Perpar. Dobrodošli. Dobar dan, hvala. Povejte nam, zakaj ste tako nelogično pravzaprav začeli vaš roman? Meni se ni zdelo nelogično, ker jaz sem se vozila 4 leta na gimnazijo v Idrijo in se mi je zdelo, da bi bilo koristno, da kakšnega iz Ljubljane napotim tudi v Idrijo, po kakšno izkušnjo. Gre pravzaprav za mladinski roman. Tako, ja, za mladinski roman med najstniki oziroma dijaki se dogaja. Dogaja pa se v času prvega vala koronavirusa. Ste bili optimistični, da bo že takrat zadeva se končala, ne? Ja, dogaja se v času prvega vala in potem po prvem valu in v tej knjigi je samo en val. Zelo zanimivo je, da je konec knjige strašno odprt. Uh-huh. So vam taki nedoločljivi konci všeč? Konec je odprt zaradi tega, ker se življenje za Roka in Manco, ki sta protagonista v knjigi, glavna lika, takrat šele začne. Ker kot študenta začne ta pot v odraslost, recimo temu. Posebnost tega romana je tudi zapisan narečni govor. Uh-huh. Ta vam je do neke meri blizu, saj ste 4 leta gulili šolske klopi tako na idrijski gimnaziji. Kako ste se znašli v trenutku, ko ste morali ta govor, ki ga poznate do neke mere, tudi zapisati? Ja, z zapisom je problem, ker kot prvo je mene vleklo bolj proti crkljanskemu dialektu, ki seveda ni enak, tam imam sorodnike. In druga stvar je, da nisem pravzaprav se znašla točno, kako naj to zapišem, ampak potem sem imela zelo dobro pomoč. Imela sem 5 pomočnikov, dijakov, oziroma 4 dijake in enega študenta z idrijske gimnazije, ki so mi svetovali pod vodstvom svoje mentorice, kako naj zapišemo stvari. Maja Justin Jerman. Tako, Maja Justin Jerman. Je pri tem pomagala in se je zadeva išla. Išla se je. Ugotovili smo tudi, da dijaki govorijo drugačne vrste jezik, drugačne vrste narečje kot stara mama, ki tudi nastopa v knjigi, oziroma soseda. Tako da je bilo zelo zanimivo. Čeprav število teh, recimo, citatov ni tako skromno, ne? Ne. Več kot 200 teh pripovedi. Tako, ja. Ogromno je prišlo teh citatov, potem, ko smo to urejali, kaj ne, ko smo dajali spodaj fusnote, je bilo tega neverjetno veliko. Je tudi to vse lektorirano, ampak res je bilo veliko dela. Se pravi, v nogi, na vsaki strani je objavljen tudi prevod v slovenščino. Prevod v slovenščino, ja. Tako da bodo Ljubljančani znali prebrati. Tako, ja. Da se bodo naučili. Znašli. Uh-huh. Kakšni so vaši spomini na gimnazijska leta? Lepi. Lepi spomini na pravzaprav zelo... Mogoče je bilo zadnji 2 leti bolje kot prvi 2 leti, ker jaz nekaj časa potrebujem, da se navadim na novo okolje. Ampak zelo fajn spomini, zelo prijeten razred. Edino ovinki so me malce mrcvarili zjutraj. Vsak dan na avtobusu, tako, v Logatcu, ja, do Idrije in popoldne nazaj. Do Idrije in popoldne nazaj, če je bila zima, je res dolgo trajalo. Kateri od profesorjev se vam je najbolj vtisnil spomin? Ja, iz različnih razlogov različni, ampak moja učiteljica za profesorica za slovenščino je bila Lidija Kleindienst, z njo so se dobro razumeli, pa potem Lada Bizjak me je imela nemščino, z njo so se tudi dobro razumeli. Tako, fajn je bilo. Slišim, da prihaja tudi zvočna knjiga, zvočna različica. Ja. Uh-huh. Kako bo to izgledalo? V bistvu sem se dogovorila s knjižnico Slepih in slabovidnih, knjižnico Minke Skaberne v Ljubljani. Sem jim ponudila, da preberem knjigo v pač zvočni izvedbi in so pristali, zelo so veseli, da lahko imajo knjige prebrane. In potem, kakšna bo pot tega posnetka? Mislim, da ga imajo potem v knjižnici shranjenega za izposojo. Lahko si ga, človek se lahko včlani in si izposodi posnetek. In posluša, kako avtor bere svojo knjigo. Ja, ostale knjige, primeru. V mojem primeru je avtorica, ja, tako sem avtorica. Drži podatek, da se producenti zanimajo za snemanje filma? Res? Ne vem. Morda, upam, da drži.
Zgodba je pravzaprav res tako. Zgodba filmična. Pa je filmska, ja. Ja, v bistvu je. Pa tudi Idrija je lepo opisana, se mi zdi. Tako zanimive stvari, ki sem jih jaz opažala. Tudi ritem pripovedi zelo lepo teče, relativno hitro bi rekel, ni nekih prostorov vmes, kjer bi bilo praznih prostorov pravzaprav. Ne? Ja, to se je meni zdelo v bistvu pomankljivo. Se mi je zdelo, da sem preveč hitela, ampak zdaj vidim, da je pravzaprav čisto v redu tempo. Ja, povejo še nekaj vaših osebnih podatkov. Ste letnik 74, po osnovni šoli v Logatcu in gimnaziji v Idriji ste leta 2000 diplomirali iz angleškega jezika na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Sedaj ste zaposlena kot voditeljica in bravka na Radiu Slovenija. Številne nagrade ste prejeli za kratke zgodbe in radijske igre. Pomembno se mi je zdelo tudi to, da ste leta 2005 za angleško različico kratkega dramskega dela Vas lahko zapeljam v avtoričnem prevodu doživeli bralno uprizoritev v londonskem gledališču The Blue Elephant. Kot profesorica angleščine s prevodom najbrž ni imela težav, mi piše tukaj. Ja, prevod ni bil tako zahteven, ker dramska besedila so mogoče lažje za prevajanje, ker so pač neposreden govor, je pa potem seveda to moral pregledati native speaker, jasno. In kakšen je bil občutek v londonskem gledališču poslušati izvedbo? O, super je bilo, super, ker so se igralci zelo navdušili in so potem tudi malce odigrali, so prinesli rekvizite, ni bilo samo branje. Zelo dobra izkušnja. Zelo lepo. Bi se kot profesorica angleščine še kdaj vrnili za kateder? Jaz nikoli nisem bila prav dobra za katedrom. Jaz sem več inštruirala, pa učila tečaje. To me je strašno veselilo in včasih to pogrešam. Ker zdaj pač nimam časa, da bi recimo še to počela. Meni je bilo to zmeraj dobro delati. Knjižna pripoved vsebuje veliko zelo zanimivih dogodkov. So kateri od teh, imajo kateri od teh tudi korenine v resničnih dogodkih? Ja, imajo, seveda. Ker mislim, da ko pišem, vsaj pri meni je tako, se vedno tudi spominjam oziroma pletem te like oziroma njihove dogajanje v knjigi na podlagi resničnih dogodkov, ki jih potem prilagodim. Tako da zgodba o ocenjevanju deklet v razredu je resnična, s tem, da sem jih jaz dala, dijake sem dala, da ocenjujejo dekleta v razpredelnici v Excelu, medtem ko naši dijaki so jih analogno. Ja, čas je šel naprej. Ja. Je kdo v vaši generaciji tako znana javna osebnost, se kdo tudi ukvarja z literaturo, z umetnostjo, s politiko? S politiko ne, mislim, da ne, nihče. Ja, imamo prevajalko, lektorico. Pravzaprav nimam veliko stikov, moram priznati. A ne? Občasno si po Facebooku kaj napišemo. Župan Tomaš Vencel je slušalec. Ja, on je bil v paralelki. Paralelki, generacija. Generacija, tako ja. Lepo. Lansko leto ste bivali v Idriji 3 tedne, bili ste gostja rezidence pisateljske. Pisali ste v rudarski hiši v Bazoviški ulici. Kakšna izkušnja je to? Prijetna izkušnja, pa predvsem je čudovito imeti 3 tedne časa, ki so namenjeni samo pisanju. Ker drugače vedno iščem ravnovesje med službo in pisanjem. Tokrat pa je bila možnost samo pisanja, počitka, sprehajanja. Ubujanje spominov. Obujanje spominov, ja. Pravzaprav ste se tudi fizično preselili v mesto, tako, kjer se tudi roman dogaja. Tako, ja. Za in 3 tedne. Ni boljše možnosti, jaz mislim, da je bilo to krasno. To pomeni, da moramo sedaj slediti vašim potem in bomo ugotovili, o čem boste pisali v prihodnje. To pa res. Ja, to pa res, ja. Če bi popisali vaše življenje na radio, na televiziji oziroma v medijih, bi bilo najbrž zanimivo. Bi vam zamerili? Ne, mislim, da mi nimajo kaj zameriti. Ampak mogoče potrebujem še malo distance. To se vedno lažje piše z distanco. Saj na konc koncev je od gimnazijskih let že kar nekaj časa minilo. Ja, zadnji stavek v knjigi piše tako, sposodili ste si ga od Lennona. Na koncu bo vse v redu, če še ni v redu, to pomeni, da še ni konec. Tako, bodimo optimisti. Bi prebrali našim gledalcem odlomek? Ja, sem ga izbrala že. In se nanaša ravno na to ocenjevanje deklet. Se pravi, fantje ocenjujejo dekleta in tista, ki dobi največ točk, je potem najbolj zaželena in tekmujejo, kdo jo bo povabil ven. In kdor jo povabi ven, mu ostali plačajo večerjo za 2.
Najvišji seštevek točk je dobila visokorasla skodrana violončelistka Andreja. Naslednje dni je bila med odmori strašno oblegana. Z vseh koncev je po hodnikih dišala v popretiranih količinah od očetov izposojene kolonske, ki se je mešala z rezkim vonjem najstniškega potu. Nihče ni razumel, kako in zakaj, toda pri dvorjenju je po 3 tednih zmagal Zoran Kavčič Zoks, heavy metalski tip, z lasmi čez mozoljasti obraz, vselej na pol priprtih oči in precej krivih nog. Pa moj me je imela že vsega dost, pa je rekla ja, da bo mir, je zavistno domneval Mitja. Pa še naš ni, tip je zgadoviča, kam to pele, mu je pritrdil Jože. Ampak knapovska obljuba je sveta in delegacija bodočih matematičnih in fizikalnih intelektualcev je pristopila k izvršitvi dane besede. Stari, čestitke, ni nam jasno, kak ti je ratalo, kaj sta velkar mežlal, sam beseda je beseda, tukaj je denar. Je voščilo ob zmagi v besedi v Jože in Zoksu pomolil bankovec za 50 evrov. Ti je pa mor biti jasno, da gre zraven podrobno poračilo, ad teha kešna kikle je imela, do teha sta se žvalila, pa kjer mu je dišali z gofle. Tako. Jaz sem se potrudila z dialektom. Ja, sprejemam pripombe. Za vas, ki ga ne živite vsak dan, je najbrž to kritiv. Kar moram misliti zraven, ja. Mateja Perper, hvala za ta prebrani odlomek, hvala za obisk v tem našem studiju, hvala za pogovor in predvsem hvala za knjigo, po kateri, jaz mislim, da bodo radi segali tako najstniki, kot tudi njihovi starši, saj bodo zvedavo pogledovali, kaj vse je notri. Tako, da je primerno za vse. Hvala za povabilo. Vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in seveda na svet, če iščete dobro knjigo, jo dobite v dobrih knjigarnah in v dobrih knjižnicah. Mateja Perper jo priporoča. Srečno!